Letos bodo zato namenili dodatnih 14 tisočakov, pojasnjuje župan Miran Stanko. V letu, se pravi naslednje leto, leto 2021, pa je cirka 170 tisoč evrov. Sicer pa vsako leto vzpostavimo proračunsko rezervo v višini 0,75 odstotka proračuna oziroma prihodkov proračuna, tako da to znaša nekje tam okrog 330 tisoč evrov in ponavadi v celoti vse izkoristimo. Kar nekaj zaostankov pri gradnjah imajo še iz minulih let, dodaja, predvsem zaradi obsega primerov. Na zadnjem, torej avgusta, je bilo prizadeto območje Sotelskega, Ožjega, Krškega in Brestanice. Sicer pa so se svetniki na tokratni seji seznanili tudi s poročilom o izvrševanju proračuna občine za leto 2020. Naš proračun za leto 2020 je na odhodkovni strani obsegal skoraj 46 milijonov evrov, torej 45,8 in na prihodkovni 41,8. Realizacija na prihodkovni strani je skoraj da 50-odstotna oziroma 42-odstotna zaradi izpada nekaterih transfernih prihodkov pa dosega 42-odstotkov. Realizacija odhodkov pa je bila 27-odstotna. Koronavirus na izvrševanje proračuna ni bistveno vplival, a so občutili zastoj pri naložbah, še dodaja Stanko.